Nahajamo se v Mednarodnem grafičnem likovnem centru, kjer je trenutno na ogled razstava The Noodle, avtorja Leona Zlodarja. Leon Zlodar je že v preteklosti bil pogosto povezan z delovanjem in razstavljanjem v Mednarodnem grafičnem likovnem centru, zato je tudi ta razstava na nek način nadaljevanje tega dolgoletnega sodelovanja. Skupaj smo se odločili, da se osredotočiva predvsem na njegovo ustvarjanje oziroma animacije, ki so nastale med letoma 2014 in 2015 in jih je poimenoval The Noodle. Te animacije je Leon pošiljal svojim naključnim naslovnikom preko elektronske pošte in jih tudi objavljal na YouTube kanalu. Seveda, izhodišče pa je bilo to, je bil pa razmislek, kako v bistvu to vrstne animacije, ki so v osnovi bile zasnovane kot hipne, hitre risbe in preproste, nizko, tako bi lahko rekli, nizko kvalitetno zasnovane, namerno nizko kvalitetno zasnovane animacije, kako lahko, kakšen je lahko njihov učinek v galerijskem prostoru. In v galerijski prostor je Leon vstopil potem z predelavo teh animacij v obliki sitotiskov, ki jih je izdelal na površino filca, ki pomeni neko posebno, ki daje v bistvu grafikam neko posebno draž, neko taktilnost in na nek način za svojo strukturo tudi ponazarja, bi lahko rekli to, nizko kvaliteto digitalne slike. Na drugi strani pa so nastale v bistvu popolnoma novi sitotiski, katerih lastnost je pa ta, da so bili da je v bistvu njihova, bi rekel, nizka kvaliteta bila namensko izzvana in vidimo lahko ta učinek v neki klasični, bi rekel, sitotiskarski barvni produkciji. Ja, The Noodle je zelo specifičen projekt, ki v osnovi ni bil niti mišljen kot nek resen umetniški projekt, sploh pa ne kot nek galerijski fizični projekt. To so bile kratke telefonske animacije, ki sem jih delal na mojih potovanjih po Evropi, kot neke razglednice, ki sem jih pošiljal izbrani skupini, ki sem jih kupičil v neki The Noodle mailing listi. Vse skupaj se je začelo leta 2014, čisto den hec, v Nemčiji, v Konstancu, ko sem začel odkrivati tehnične možnosti telefona Samsung GTC 3350, ki je bil nek predhodnik pametnih telefonov, ki so kasneje prišli. Ta telefon mi je bil zanimiv prav v tem smislu, ker je bil, kar se fotografije in videa tiče, zelo okoren in je zelo ustrezal nekako moji viziji in mojim ambicijam, kaj me v animaciji sploh zanima. Ne mogoče v smislu klasične animacije, ampak bolj kot animaciji, kot nek podaljšek moje risbi, s katero se konstantno ukvarjam in izražam. Se pravi, v Konstancu se je projekt začel kot nek eksperiment te stop-motion tehnike s telefonom. Nadaljeval se je decembra v Berlinu na moji rezidenci. To je bil enomesečni vsakodnevni projekt, ko sem izbran sem moje mailing liste pošiljal vsakodnevno eno kratko oštevilčeno animacijo s pripisom A noodle a day keeps the doctor away, ki je bil nekako hec, neka parodija in označevalec, zakaj se pri teh animacijah gre, da pač gre to za nek sproščen, humoren mail z neko animacijsko osebino. Odzivi so bili različni na animacije, v glavnem pozitivni. Znotraj samega projekta sem pa dobil mail od enega kolega, ki ni vedel, kdo te animacije dela in kdo jih pošilja. In mi je v angleščini odpisal, da kljub ljubkosti
samih animacij je zanj ga vseeno mogoče malo preveč, da dobiva vsak dan po eno animacijo in če ga lahko iz te mailing liste izpišem, izbrišem. To mi je dalo veliko misel tudi o širšem kontekstu samih animacij, da bi mogoče lahko kljub samo tej virtualni internetni pojavnosti razširil projekt mogoče na kakšno knjižno obliko, zinovsko obliko ali mogoče kaj drugega. O sami razstavi takrat nisem še razmišljal, se pa je ena fizična razstava zgodila leta 2014 v Sežani v Črnem kotu. Projekt se je nekako iztekel z mojo rezidenco v francoskem mestu Rennes, kjer sem nudle pošiljal kot neko najavo razstave, ki je bil nek zaključek moje rezidence. Zaključek samih nudlov se je zgodil po zelo neki naravni poti. Prihajal je čas poplave pametnih telefonov, internet je začel delovati hitreje, kliki so se počasi izgubljali, vse je bilo stvar enega, dveh klikov in tako se je čisto po neki naravni poti ta nudel v tej obliki s tem telefonom izpel. Kasneje sem še delal telefonske animacije, ampak mogoče bolj v klasičnem smislu, čisto kot risarske sekvence. Na nudel sem sam osebno čisto pozabil in potem je s pobudo kustosa Božidarja Zrinskega prišla ideja, da se mogoče kot eksperiment nudle oživi in se jih pač testira, če so v današnjem času sploh še relevantni, sploh še zanimivi, sploh še smešni, a je neka ta umetniška vrednost, ki so imeli takrat v letih 2014-2015 še relevantna in potem so šla v ta galerijski projekt Nudlov, ki gre v bistvu v prvi sobi za animacijski del, gre za serijo 10 novih nudlov, ki so vezani na samo razstavo, na samo grafično prakso, na mojo rezidenco v MGLC-ju. Kljub samo so v MGLC-ji so nudli vedno bili odziv okolja in situacije, v kateri sem se preko mojega umetniškega ustvarjanja znašel. V drugi sobi gre pa v bistvu za grafično predelavo zgodovine nudlov. Ukvarjam se z začetki nudla, od kje prihaja, povezujem ga nekako z mojo grafično ustvarjalnostjo. V sami grafiki me zanima nekako nizka kvaliteta ukvarjanja s starimi fotokopirnimi stroji, predelava le-teh v sitotiska grafiko, v fanzine, v sliko in animacija tega tipa se mi zdi se je super povezala tudi z mojim razmišljanjem v grafiki. Videl sem možno povezavo med samo nizko kvaliteto same animacije in pa grafike in poskušal nekako zgraditi ta most med dvemi mediji. The Noodle, samo ime, izhaja iz Konstanca, kjer nam je prijatelj predstavil masažno mizo v njegovem stanovanju, na kateri se je pol ure premikal ta polšter od nog do vratu in je tisti, ki je ležal na njej, kričal, ker ga je praktično polomilo. In mi smo se zraven smo pač gledali to trpinčenje prijatelja in je po polurni masaži rekel: "But at the end you will feel like a noodle." In to je bil začetek, to je bila ena prvih animacij, prvih risb, ki je začela ves ta pojav teh kratkih haha-iku, kot jim jaz rad rečem, stop motion animacij. Leon Zudar je v bistvu risar, grafik, ukvarja se z zini, slikar, skratka ustvarjalec, ki na nek način zelo redno in zvesto uporablja risbo kot eno izmed osnovnih in temeljnih sredstev medijev, tudi izražanja. In ta risba pri njemu je zares specifična, saj v tej osnovi
ki je zelo preprosta, sugestivna, pripovedna, na nek način odstopa od te klasične, akademsko zasnovane risbe in v tem smislu se mi zdi, da je tudi je na nek način del tega, bi rekel, prebojenja risbe v slovenskem prostoru v zadnjih nekaj letih, ki ga lahko opazimo tudi recimo predvsem v sočasni zinovski produkciji, v risarski produkciji, v tako imenovani do-it-yourself, animaciji in podobno.